Temelji se odsevni trak, mislimo, da tega je premalo, zdaj prihajajo temnejši dnevi, hladnejši, pojavljamo se v prometu, čeprav vidimo, da je osvetljeno vse, ampak svetlobno telo, prej smo vidni, bolj smo vidni, ne. Tu pa probamo v zloženki povedati mimoidočim, tisti, ki si to preberejo, zakaj je to pomembno. Ne. Se pravi, voznik ne more ustaviti, če pešec ni viden pravočasno, ne. Se ne da in da preprečimo najhujše, ne, probamo osveščati pešce in kolesarje, da si pač z temi svetlobnimi elementi, ne, olajša življenje.